Živijo, pozdravljeni na tretjem dnevu izziva trebuh noge zadnjice, kjer si vzamemo samo 5 minut na dan za to, da naredimo nekaj dobrega zase in za svoje telo. Vse, kar potrebuješ, je tvoja dobra volja, blazina in gremo. Začenjamo leže, noge pridejo v 90 stopinj, dvignemo lopatice iz tal, popek gre proti hrbtenici, pogled je usmerjen proti kolenom. Zamahnemo z rokami na 3, 1, 2, 3, na to dvigneš dvakrat, gremo 1, 2, 3 in izdih. Izdih, pogled je usmerjen proti kolenom, izdih, izdih, tvoja brada se ne dotika ključnice. Izdih, pod brado imamo prostor za eno majhno jabolko, 2, 3 in izdih. Izdih, še gremo, 1, 2, 3 in izdih, izdih. Vdih, 2, 3 in izdih, izdih, vdih, 2, 3 in izdih, izdih, še zadnjič, 2, 3 in izdih. Pauza. Naslednjo rundo, ali ustrajaš pri tej vaji, ki smo jo ravno kar izvedli, ali nadgradiš. Gremo, iztegnemo noge gor, dvignemo lopatice iz tal. Vdih, 2, 3 in izdih. Izdih, bolj, ko imamo noge diagonalno, težje je. Ja, lahko pa jih imaš v 90 stopinjah za lažjo izvedbo. Še vdih, 2, 3 in izdih. Izdih, odlično, vdih, 2, 3 in izdih. Izdih, vdih, 2, 3. Z nasmeški na obrazu strajamo, vdih, 2, 3 in izdih. Izdih, še vdih, 2, 3 in izdih, izdih, vdih, 2, 3 in izdih, izdih, še 2 sekundi, 3 in izdih. Ok, se odpočijemo. Pauzo imamo na tanko 15 sekund, roke pridejo za glavo, dvignemo lopatice in noge zopet iztegnemo spredaj. Križaš, križaš, odpremo komolce, komolci niso ozko, temveč odpreš. Še, še in cik, cak, cik, cak. Ja mislim, da sem prej podala napačno informacijo, ni 15 sekund pauze, temveč 10. 10 sekund, torej moramo biti hitre vsakič. Popek je proti hrbtenici, više, ko imaš noge, lažja je variacija. Nižje kot je, težje je, vendar pazi, da ne pride do ukrivljenosti v hrbtenici, torej tvoja hrbtenica se mora dotikati podlage. Še greš, še 4, še 3, še 2 in 1. Pauza, 10 sekund. Odlično, tokrat se bomo obrnili na bok, v stran, roka se iztekne v oporo. Imamo spredaj tudi roko in gremo akcija. Pazi, da imaš luknjo med podlago in trupom. Odlično, dvigneš gor in dol. Višina seveda ni ključnega pomena, lahko zgolj dvigneš malo in spustiš dol. Torej, popek je proti hrbtenici, da ne naredimo krivine. Ja, in s tem, da ohraniš nasmešek na obrazu, ti bo vsekakor tudi lažje. Še par sekund do konca, se nasmejimo, dejmo, dejmo. Samo še te dve vaje imamo, še 4, še 3, še 2 in 1 pauza. Zamenjaš druga stran, 10 sekund časa imaš, se hitro premakneš. Ena roka je iztegnjena pod glavo, druga roka je v oporo, popek proti hrbtenici in začnimo. Dvigneš. Torej, tukaj imamo eno tako manjšo luknjico, če se le da, jo ohranjaš vse čas, da ohraniš to luknjico, lahko preprečiš pri tem, da se to ne zgodi, tako da malo manj dvigneš nogo, malo manj in potem ta luknjica lahko ostane. Dajmo dihati zraven, se nasmejati še par sekund, približno 20 sekund je še do konca, malo manj, dajmo vztrajati. Globoko vdihneš, izdihneš, še par sekund, dejmo, dejmo, še 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 in 1. Odlično, sprostiš in si čestitaš. Torej, uspelo nam je priti do konca, tvojih 5 minut je mimo
in sedaj lahko uživaš v preostanku svojega dne. Se vidimo naslednji dan. Čau, čau!